Nekaj minut pred 8 zjutraj. Avtobusna postaja Ilirska Bistrica, smer Moščenička Draga na Hrvaškem. Že več kot 40 letja najbolj priljubljena plaža Bistričanov. Danes nič drugače. Mi smo se pogovarjali, da če hodimo Močeniško, ne rabimo zdravnika. Je tu res pozitivno. Všeč mi je plaža, pajatli, tudi voda je lepa. Mislim, lepo je. Povratna vozovnica za študente in upokojence leto znaša 4 evre. Otroci do 10. leta se vozijo brezplačno, ostali morajo odšteti 8 evrov. Tisti, ko ne skoristi to priliko, ko so nam dali v Ilirski Bistrici, da falijo. Zato, ker se splača in ne treba gledati, kam boš parkiral avto. Po dobri uri vožnje, presenetljivo kratkem čakanju na prestop meje, prispemo na cilj. Plaža se razprostira na dobrem kilometru in zgodaj dopoldan je še dovolj prostora za brezskrbno poležavanje, vse tja do poznega popoldneva, ko se kopalni avtobus vrača domov. Urejena plaža, čista voda, dobra družba. So tisti razlogi, zaradi katerih Bistričani že 40 letja prihajajo v Moščeniško Drago in tu najdejo svoj košček dobrega počutja. Ta plaža je bolj tako rečeno bistrška, zato ker tle hodijo sami Bistričani in je prav fajn zaradi tega, ker ne vem, poznamo vse in se družimo pa še na plaži. Tukor je po pripovedovanju domačino, da so bili tukaj prvi kopalci menihi, ker se tudi plaža imenuje po menihu svetomu Ivanu. Visoko nad plažo stoji samostan, do katerega vodi okoli 900 stopnic. Najbolj ustrajni se na vrh tudi povzpnejo. Večina raje ostane pod senčniki. Slovenci so od uvijek bili dobri gosti, ne samo na plaži, nego i po našim restoranima. Pa dobri su, stvarno dobri su. I najveći ima stalni gosti, znate. Pred letom 91 so tu imeli bistriške tovarne za svoje delavce počitniške namestitve in čeprav tistih časov ni več, se ljudje še vedno radi vračajo na bistriško plažo, za svojo pa so jo vzeli tudi mlajši rodovi.